Po štirih tednih je ljudski vrt znova oživel, najprej uvodni nagovor trenerja. Pa telovadnica in prvi metri na pomožnem igrišču. Vse v ustaljenem ritmu, s točno določenimi cilji v mislih. Lov na dvojno krono z Mariborom, kot smo ga gledali ob zaključku jesenskega dela sezone. Takšnega, kot smo videli na koncu sezone. Se pravi, zelo motiviranega Maribor, ki ve, kaj hoče. Maribor, ki zmaguje. Mogoče ne tako učinkovitega Maribora, kot smo ga pričakovali, ampak Maribora, ki zmaguje. To je za nas zelo, zelo pomembno, kajti ne glede na vse, kar mi od zadaj govorimo, je zmaga tista, za katere se trenira in ne glede na rezultat. V moštvu se ni zgodilo veliko sprememb. Prvi trening so opravili tudi rekonvalescenti Aleksander Rajčević, Dare Vršič in Vele Ndiaye. Novinca Matej Palčič in Amar Rahmanović sta že decembra spoznala soigralce. Po odhodu Petra Stojanovića se predvsem od Palčiča veliko pričakuje. Ne, ni me strah pač. Dokazati se moram, to je v vsakem klubu, tako da ne čutim nobenega pritiska, naredil bom to, kar znam in upam, da se bo izplačalo. In medtem, ko je Palčič še v fazi navajanja na novo okolje, je Mitja Viler eden tistih, ki ima bogate izkušnje s pripravami v Vijoličnem. Tokrat prve pod vodstvom novega trenerja. Trener je že razložil plan, tako da ta teden bomo se probali izogniti poškodom, bomo naredili dosti vajda za preventivo. V naslednjih dneh oziroma kremo Moravske najzni bo najtežji del, bomo začeli stopnjevati in tam bo naporno. Po drugi strani pa je dobro, da smo skupaj, bomo imeli tako možnost počitka, možnost prehrane. Pol bomo spet mogoče malo se osvežili in spet v Turči dali puni gaz, da bomo 27. pripravljeni. 10 pripravljalnih tekem, 4 doma, 6 v Turčiji, tudi starim znancem, udeležencem Lige prvakov Astano. Trener velike upe polaga v prvo daljše obdobje z moštvom, brez pritiska rezultata, z mislijo, kako izboljšati igro, tudi s polaganjem temeljev za poletje. Mi smo napravili jednu lijepu stvar, da smo se znači napravili posebno ovaj završetak prvog dijela prvenstva dosta dobro. Stvorila se jedna dobra atmosfera koju smo iskoristili za pozitivan odmor. Međutim, to apsolutno ne smije biti nikakav put prema nekoj euforiji i samozadovoljstvu. Mi smo još uvijek drugoplasirana momčad slovenskog prvenstva, a svakako naše ambicije ostaju iste one koje sam ja govorio od samog početka kad sam došao. Mi želimo biti prvi i napravit ćemo sve da budemo prvi. Po uvodnem delu priprav v Ljudskem vrtu sledi selitev v Moravske Toplice. Prva tesna tekma pa bo 20. januarja proti madžarskem ZTE-ju.